Neobdelane odplake, smeti in preveliko število turistov so vzrok, da so za turiste zaprli eno najlepših počitniških destinacij, filipinski otok Boracay. Kar se je napovedovalo, se je torej uresničilo. Filipinski predsednik Rodrigo Duterte je odobril zaprtje Boracaya in dal zeleno luč za veliko čiščenje otoka, ki ga je poimenoval kar kanalizacijski bazen. Na znani plaži Bulabok se vidijo kovinske cevi, skozi katere so do zdaj šli neobdelani odpadki neposredno v morje. Otok se dnevno sooča tudi z 90 do 115 tonami smetmi, ki jih je preveč, da bi jih odlagali zgolj na bližnja odlagališča. Ministrstvo za okolje je v sklopu sanacije izdalo tudi odredbe o rušenju nekaterih hotelov in drugih objektov zgrajenih na črno ter uvedlo sankcije za 195 podjetij, ki so neobdelano odpadno vodo spuščala v morje. Turisti pa se bodo lahko vrnili v raj z belim peskom in živahno nočno sceno šele čez 6 mesecev, ko bo med drugim gradnja novega kanalizacijskega sistema zaključena. V Savdski Arabiji so po skoraj 40-letni prepovedi kina ponovno odprli kinodvorano, v kateri bodo predvajali tudi komercialne filme iz Zahoda. Slavnostna otvoritev je bila namenjena višjim vladnim uslužbencem in drugim pomembnežem. Ogledali so si Marvelov superherojski film Črni panter. Jutri pa bo že prvi ogled filma za širšo javnost. Brez vonja po kokicah na prvi predstavitvi v dvorani 450 sedeži seveda ni šlo. Odprtje kina predstavlja nov mejnik za reforme, ki jih vodi prestolonaslednik Mohamed bin Salman. Z njimi bi radi državo na področju kulture odprli navzven in diverzificirali gospodarstvo. Princ je v zadnjih 2 letih že zmanjšal omejitve, med drugim tudi to, da ženske lahko vozijo avtomobile. Kraljestvo pa je prejšnji teden odprlo svojo prvo modno revijo z žensko publiko. Za 32-milijonsko prebivalstvo pa načrtujejo do leta 2030 zgraditi približno 350 kinematografov z več kot 2500 zasloni. Japonski podsekretar za finance Junichi Fukuda je odstopil, ko je tednik Sinčo objavil, da je Fukuda spolno nadlegoval več novinark. Podsekretar je zanikal obtožbe zoper njega, novinarjem pa je izjavil, da je odstopil, ker noče motiti dela na ministrstvu. Namerava tudi tožiti revijo. Najnovejši škandal pa je nov udarec za vlado, ki jo vodi premier Shinzo Abe. Ministrstvo za finance je v izjavi navedlo, da bo še naprej preiskovalo obtožbe, ki obkrožajo Fukudo.